D7, dominantni akord z veliko D in sedmica zraven se napiše. Torej, če primerjam z D-durom, se ga prime tako. Torej, sredinec, drugi prst na drugo polje, tretja struna, četrta struna, D struna, četrta struna, zagramo prazno. S kazalcem s prvim prstom na prvem polju na drugi struni, zagramo in to je ton C. In pa s prstancem na drugem polju na prvi struni je to Fis. Če primerjamo z D-durom, zagram lestvico. To je D-dur lestvica. Torej, za sedmico, dominantno sedmico D7, pride v poštev prvi ton osnova. Torej, prvi, drugega ne rabimo, tretji, četrtega ne rabimo, peti, še sedmi, ki pa je znižan, sedmi, torej na mesto cis je C. Torej prvi je D, tretji je Fis, četrtega ne potrebujemo, peti je A in pa sedmi od osnove pri D-dur lestvici je cis, vendar ga znižamo in zagramo C. Torej, na mesto